Gosted za Špilo in Petro. Moramo pogledati, kakšen čas sta imeli naši smrkiti iz Žužemberka. 3.28.35, torej smrkiti bosta prvi. Naši dve domači matadorki na brzino skupaj, stesani pa na drugem mestu. Mi pa zdaj čakamo še eno ekipo in sicer četverec, zelo počas, Knjižko Vrbovska naveza. Barbara Štemberger, Erik Krutar, Andreja Slavec, Jaka Fidel. Vmes pa Metallica, moj dober drug. Zdaj vidi, bojka.
Flaša. Flaša je Flaša. Your secret of S, Flaša je Flaša. Ještočne skrita to zvoda. Je, što je bilo za animacija Borenci, škoda je. Sad što je kontra. Ovo je kontra mleko. Je, še jedno skupinstvo na tih zvoda. Na kraj. Tisti, ki pripravljajo, imajo tudi na glasbeno željo.